Ja, v Novi Sloveniji resnično obžalujemo, da je prišlo v zdravstvu do takšnega stanja, da bi lahko že govorili o izrednih razmerah. Mi mislimo, da so ljudem kršene osnovne pravice, ustavne pravice, kajti kaj je večja pravica kot pravica do zdravja. Torej, do takšne situacije, kot se je zdaj zgodila, ne bi smelo priti. Mi smo takoj na začetku te vlade opozarjali, da mora vlada reagirati hitro. To bi lahko naredila, saj ima tako veliko večino v parlamentu. Po drugi strani je ravno Gibanje Svoboda že pred volitvami obljubljalo rešitve v zdravstvu in verjetno tudi zaradi tega doseglo dober rezultat. Žalosti nas in čudi nas, da se v resnici v teh pol leta ni naredilo nič takega, ker bi razmere izboljšale. Razmere so se v resnici poslabšale. Zelo nas skrbi in tudi to priložnost izkoriščam, da ministra in predsednika vlade, tako kot smo to že storili poslanke in poslanci v državnem zboru, tudi danes pozovem, naj takoj ukrepajo. Ne bomo rešili teh zadev na ulici in s protesti, ampak z takojšnjim ukrepanjem, da bojo začele ambulante osnovnega zdravstva, to se pravi na lokalni ravni, družinski zdravniki in specialisti nemudoma delati in nuditi ljudem storitve, za katere ljudje vsak mesec plačujejo.